Nije. A je lak napišete? Ste že probali? O zarađine, o zarađine. Pravljamo se Vicenzo, eno fajn mestece, zelo malo, malo naprej od Benetk. Z nami so drugi F, drugi G in drugi I. In še par maturantk, ki se ukvarjajo z umetnostno zgodovino. Za nas je najbolj pomembno na smeri gledališče film Teatro Olimpico, gledališče Paladjevo. Cela Vicenza je Paladjevo mesto in zato smo se sploh odločili, da tja gremo. Jaz pričakujem, da bojo sedijaki imeli fajn, da bojo vsaj tisti, ki se učijo italijanščino, kaj naročili v italijanščini, pizzerije so, jedel posto dobro, kavo, če opijete posto dobro, sladoled, priporočam, tudi to je kulinarična ekskurzija, lahko si naredimo. Pričakujem, da jih bo vsaj malo navdušilo gledališče, veliko pričakujem. Skratka, ja, uradni jezik, da je ekskurzija italijanščina. Ne, tudi slovenščina, ne moramo zdaj v luči teh dogodkov, tako da je omejiko. Guardata va fanna pura e la bionda sa velena e la bruna se ne mora e velena calamita chi ste femma na gallata o sarracino o sarracino è bello guaglione è belle facce è belle core zdaj pa mogoče samo ime. Zakaj se imenuje Bazilika in zakaj Paladijana? Paladijana seveda po njenem arhitektu Andreju Paladiju. Zakaj pa Bazilika? Na kaj pa pomislite, ko rečem beseda Bazilika? Na začimbo, ok. Kaj pa razen začimbe? Na? Kakšna verska? Ok, spravo na neko cerkvo, ne? Navajeni smo, da so Bazilike neke cerkve, res je. Zakaj je tako? Lejte, bazilika je bila v resnici stavba, ki je nastala že v času starih Rimljanov. In Rimljani so poznali baziliko, ki pa je bila takrat posvetna stavba. To ni bil verski objekt. Moram pa zati. Že vidim, zelo zanimive ulice, ta veliki stolp. Zdaj pa, zakaj bom delal v prostem času? Bom pa definitivno izprobil ta znani italijanski gelato. Pa pa ne vem, pa bom pa šel na pico, a ne? Kaj pa ti, Max? Ja, jaz sem bil že lani tukaj. Je lepa pico, ala pasto. Si pa pasto. In ne vem, kako. Ok, evo, profesor. Da. V glavno smo v Vicenzi. Maša tam lepo snem, nekaj. Ki ima bogato zgodovino. Potem boste imeli nekaj časa prej, da bodo še lahko na pico ali pa na kavo. Kaj priporočate? Priporočam vse dobro v Italiji. Italija je ena sama lepota. Tako pač, dosti es je, dežuje non-stop. Italijanke so vse grde, mislim se tam kepecu. Pač bil sem kafano, bil sem v kafani, en kapučino sem si spil pač. Ok, ne rečem, kave dobro. Ali to, če pogledate? Koj kurec je to, mislim? To je steak. Kaj to zaimente o Vincenzu? Vincenzu. Lepo je, lepo je. Pa vi se dost lepo obnašate. Ja. Zdaj pa pejte delo, se zdrije. Ljubim te, bambina. Imamo tukaj stvari, Teatro Olimpico, kaj zdaj že razumete po tej kratki lekciji italijanščine, kaj pomeni teatro? Teatro. Olimpico, pa na katero državo nas nekako inspirira? Grčijo. Grčijo, in na goro? Olimpico, super. Tukaj pa se danes povedali. In noter eno glavno ulico, eno tako renesančno mesto imamo narejeno in zadej še en slavolok. Ampak ta prostor se nam zdi kar dolg, in slavolok se nam zdi kar daleč, pa ni tako to daleč. Zato, ker se tako matematično fajn zračunal, da lahko deluje ful bolj dlje, kot je. In Giotto, recimo, je en prvih ljudi, ki se začne s tem ukvarjati, nekaj take škatlaste prostore dobi. Potem... Nekaj to flomastiki.
tudi. Ampak v osnovi je bil to en Joe Tribodone, ki je tlele v Padovi, bližnji, mi smo si danes s njim ustvarili. Zdaj lahko gremo noter? Zdaj lahko gremo noter. Da smo koga zgubil. Ne. Ne še. Ne, mislo. Ne no, še. Tri, ampak smo, sej. Smo, tri smo zgubil. Tri. Tri iz drugega grada. Ampak jih bomo našli. Kje pa so? To je sej, kje smo, kje je naša šola. Ta sted je profesionalno. Profesionalno. Zdaj, prenašam te ljudi. Pila si bubble tea, ti ne moraš pati. Kaj da ti meniš? Kaj? Srbija, tri za Srbijo. To je cela slika naše generacije. Jaz bi sam nudle. Danes, ko se z nami. To je sladoled iz Cafe Santa Barbara za 50 evrov. Ta srajca tukaj, tu je Mercedes srajca, autentična jugoslavska firma. 50 evrov. Nisem mogla jest. Zekli, vsi smo lačni, panično noče pet. Še ena noč mi da. No, daj, pejte. Došel z obetja in prebarvo ta več. Maruša, kaj si si najbolj zapomnila tukaj? Teatro. Olimpiko, pa od Jošta. Najbolj sem se zapomnil, ko ima dobra pica. A škilo? A? Ne, ne škilo, ti si najbolj zapomnil? To kako s*** tvoja mama. Matjaž, kaj si si najbolj zapomnil? Dolgčo. Dolgčo. Nela si najbolj zapomnil, več Lorenz. Zakaj si bilo dolgčo? A, Julija. Kaj, če me zmočim? Ja. Ja, malo me pa je. Kaj, da me snemaš? Ne, da kaj se si najbolj zapomnil? Jaz mislim, da vse učenci presenile ta teatr Olimpiko. Ani tako resli taki pozantni moment. Vso to scenografijo s tem stropom. Vidim dijaki na začetku, ko so tako jaja, veži, veži, dobro bo. Pa pridejo noter, pa tam se zdijo pa tako, wow. Najbolj nekako presenetljivo in super, da lahko v enem takem majhnem mestecu najdeš izvor, nek zgled za celoten razvoj novoveške arhitekture. In s tem enim človekom, a ne, to je ta Andrea Palladio, ki je tako posebej. Sicer pa super, a tole, en EPP moramo še najti, odkritje. Reklama. Daj, da bi šel bi zopet ja, zavod da umira.